To spremlja celotna slovenska javnost kot reality show. Kaj se dogaja šele v primerih, ki so pod radarjem javnosti? To je Tedenski safari, podcast, ki ga spremljajo levi in desni. Pa tudi odgovorni v policiji, dobavitelji helikopterjev, anketarji in Donald Trump. Savano je sicer rahlo pobelil sneg, a zaenkrat premalo, da bi prikril vse bizarnosti, ki smo jih lahko spremljali ta teden. Med katerimi so to, da policija postaja ovira za pregon kriminala, kaže, da se bomo obrisali pod nosom za novimi medicinskimi helikopterji, na političnem parketu se dviguje temperatura, kot bi bili pred volitvami, no brez šlamastik pa ni šlo niti v kulturi, niti na mednarodnem področju, kjer spet ali znova še vedno dominira Donald Trump. No, še preden pa se zakopljemo v teme tokratnega tedna, nekaj informacij o našem projektu. Safari je nakazal našo smer. V tej polarizirani medijski krajini si torej želimo predvsem zmernega, argumentiranega medija, brez prepovedanih tem in brez prepovedanih sogovornikov. Ne gremo pa, če se naslonimo na misel znanega slovenskega politika in komedijanta z glavo v prazen bazen, zato računamo, da tak medij zanima tudi vas. Skratka, medij sliši na ime zanima.me. In tudi na spletni strani www.zanima.me lahko najdete več podrobnosti o tem, kaj še sledi in kako nas lahko podprete, da bomo lahko še dolgo se tako kot do zdaj gledali na Tedenskem safariju in prinesli še več svežih informacij in novic in analiz v medijski portal. Tako, glede na prve odzive in obljube smo prepričani, da se aprila že beremo tudi na novem spletnem portalu, zdaj pa Peter k tedenskemu dogajanju in tudi ta petek naj bo zanimalo res marsikaj. Ja, zanima me recimo, ali policija pod Golobom predstavlja oviro za pregon kriminala, ne? Ja, to je primer tožilke Mateje Gončin, ki trdi, da je država ovira pri pregonu ene najhujših kriminalnih združb na Balkanu. Če na hitro povzamem, imamo torej tožilko, preganja kavaški klan, gre za eno najbolj brutalnih, okrutnih pravzaprav skupin kriminalnih na Balkanu. Varujejo policija, ampak ironično, Gončinova se je v času, ko je bila varovana, počutila bolj ogrožena strani policije kot kriminalcev. Izkazalo se je tudi, da so posamezniki nezakonito, nepooblaščeno pogledovali v videokamere nameščene na njenem stanovanju oziroma domači hiši. In potem se šele začne. Od tu naprej, ko je na to opozorila, je enkrat varovana, drugič ni in kar se meni osebno zdi najhuje, to spremlja celotna slovenska javnost kot reality show in seveda tudi kriminalne združbe vedo, da zdaj ni varovana. Takor, varovanje sicer, kot pravi policija, ji ni bilo odvzeto, je bilo zgolj spremenjeno, ampak v praksi to pomeni, da pač fizično ne varuje nihče, torej nekako v teoriji jo nekoliko spremljajo, kar je pa še bolj zaskrbljujoče, zadeva časovno sovpada v vložitev kazenske ovadbe, ki je točno ta tožilka, torej Mateja Gončin, vložila zoper nekdanje vodstvo policije in vodstvo Centra za varovanje in zaščito. Torej, lahko bi rekli, da se zdi, da gre za maščevanje oziroma še več. To je za Pop TV pred dnevi tudi potrdil sicer neimenovani vir iz Centra za varovanje, češ, da gre torej očitno za maščevanje tožilke, ker je pač vložila kazensko ovadbo zoper direktorja policije. In zdi se mi, da je odvetnik tožilke izjemno dobro zadev poanto. Slišali bomo, kako se je vprašal, kdo bo sploh še delal na tožilstvu. Gre namreč za to, da že tako kriminalne združbe so v prednosti, ko gre za tehnologijo, za sredstva, s katerimi so pravzaprav korak, dva pred organi pregona. Zdaj imajo še nekaj, njih nihče ne ovira, tu pa se očitno država in tožilstvo spotikata med sabo. Naj izdajo, še enkrat pozivam, odločbo, da vidimo, kaj so razlogi za spremembo varovanja. Zaupamo jim pa ne. Zakaj ne? Ker je njihovo dosedanje delo pokazalo, da niso zaupanja vredni. In še več se sprašujem, le kdo bo počel take problematične posle, kot je pregon najtežjih oblik organiziranega kriminala, če ne bo imel državnega suporta, torej podpore tistih, ki so za to plačani, ki niso oblastniki, ampak so servis funkcionarjem, v tem primeru specializirani državni tožilki.
Omenil si že, Peter, časovno sovpadanje, ne? Mislim, da je bil petek, ko je tožilka vlagala ovadbe najprej proti nekdanjemu šefu policije Senadu Jušiću, pa proti nekdanjemu šefu CVZ-ja, tega centra za varovanje, in potem je bila že v ponedeljek. Praktično tako je sledila reakcija. Je bilo oduzeto varovanje, ki je menda tehnično, de facto pa to ni, ne? In to je ustno, brez odločbe, brez dokumentov, sporočil človek, ki, kot sva omenila v eni od preteklih epizod, je človek Damirja Črnčeca in ministra Poklukarja. In tisto, kar se sprašujem ob tem, je, kaj se dogaja šele v primerih, ki so pod radarjem javnosti. Ta je zelo javni. Upajo se javno pred celotno slovensko javnostjo maščevati neki tožilki. Kaj šele počnejo z direktorji državnih podjetij ali pa z nekim anonimnim uradnikom na posameznem ministrstvu, če bi slučajno pomislili, da bi imeli znotraj te oblasti pod to vlado kakšno neko lastno držo. Ja, še več, ne, pri čemer je seveda zelo prikladno, da se zgovarjajo, da so ti podatki, ne, torej o varovanju, tajni in zato pač jih ne morejo razkriti. Ne, ampak kdaj pride do spremembe varovanja? Takrat, ko se spremenijo okoliščine. Zdaj, katere okoliščine so se spremenile? Ravno obratno. Ne, v Sarajevu so spustili 5 domnevnih sostorilcev za umor, torej tiste umor na Brdu pri Ljubljani, ne, tega Satka Zovka, ki je bil pač tudi del enega izmed teh klanov, ne, ali morda celo obeh. In nič drugega se ni spremenilo. Torej, očitno gre za maščevanje. Še več, ne, ta vir, ne, iz policije je povedal celo, da se v tem predvolilnem letu kaže, da bo skušalo vodstvo CVZ, ne, torej to varovanje oseb, ne, ki jih varujejo, uporabiti v politične namene v predvolilnem letu. Ja, diskreditacijske po domače povedano, ne, ker varnostnik je tisti, ki je vsaj s temi ministri na državotvornih resorjih od jutra do večera na vseh sestankih in tudi takrat, ko se z delovnih obveznosti vračajo v svoje intimno domače okolje. Dobesedno je to seveda lahko po eni strani varovanje ali, kot opozarja tožilka Gončin, prvovrstni nadzor, ki ga lahko tudi zlorabiš. Ja, ne, in torej imamo v državi situacijo, kjer so vlada oziroma operativci Gibanja Svobode dobesedno prevzeli policijo, praktično mimo vseh zakonitih načinov, ne, celo nezakonito imenovanje in tako dalje. Ne, na to sta opozarjala recimo Boštjan Lindav in Tatjana Bobnar. Ne. Policija je kazensko ovadila premierja zaradi vmešavanja v delo policije, ne, in ne spomnim se, da bi se kadarkoli v preteklosti, kar spremljam politiko, to dogajalo, pa nas je pravzaprav Golob razveseljeval, ne, obveščal, kako je pravzaprav on prekinil s takimi praksami vlade, ne, oziroma še dodatno, ne, če se spomnimo, ne, ta teden so bili sprocesirani policisti, ki so 5. oktobra 2021 varovali torej srečanje oziroma vrh Evropske unije Zahodnega Balkana, lahko rečemo največji diplomatsko-politični dogodek desetletja, ne, ko je protestniška skupina, ne, mislim, da je tako najbolj glasen bil torej ta reper Zlatan Čordić, ne, napovedala, da bo sabotirala, ne, in zdaj imamo pravzaprav kazenski pregon nekih nižjih policistov, ne, torej tistih, ki so zgolj izpolnjevali ukaze, niti ne nekih šefov, na pogojni zapor od 6 do 8 mesecev. Ne? Zdaj predstavljamo si sicer, to ne pomeni, da greš v zapor, ampak za policista, ki dela na policiji, kaj to pomeni, da je pogojno obsojen. Ne? Vse skupaj po skrajšanem postopku na podlagi kazenskega naloga, brez opravljene glavne obravnave. Sodba sicer še ni pravnomočna in se bodo verjetno na njo pritožili, ampak ne, če damo zadevo v kontekst. Slovenija torej predseduje Evropski uniji, ne, imamo ta dogodek, protestniki napovejo, da ga bodo rušili. Policija pač uporabi solzivec, ne, in pri tem je tako brutalna, ne, pazi, tako brutalna, da je moralo zdravniško pomoč poiskati nekaj policistov in nič protestnikov, ne, in ob tej brutalnosti situacije zdaj obsojamo policiste, ne, če se postavimo v drugačno situacijo, kaj bi bilo, če bi recimo ti protestniki pa res morda, ne vem, pretepli kakšno diplomatsko delegacijo, kar se je skoraj zgodilo, ne, ko je, mislim, da delegacija Albanije zapeljala v eno napačno ulico in se znašla med samimi protestniki. Skratka, in ne, tukaj zdaj mi preganjamo policiste, ker so morda vrgli pločevinko solzivca preveč na ulice. A se ti spomniš, na prvo žogo ni povezano s tem, kar govoriš, a se ti spomniš tiste kavice Kučan, Janković, Golob na Plečnikovi tržnici v Ljubljani, ne? Kaj je rekel Milan Kučan takrat, o čem so se oni pogovarjali? Pa da dam še jaz v kontekst. Bil je teden, ne, potem, ko je bil premier
pred KPK-jem, bil je na sveže kazensko ovaden zaradi domnevnega vtikanja v delo policije in tako naprej. Kučan je rekel, pogovarjali smo se o plačni reformi in, pozor, o zaplinjanju Ljubljane. Skratka, ko v tej državi zagusti, ne, lepo povedano v slovenščini, ko so stvari slabe za vlado, je treba, predvsem, če je to na področju policije ali pa njene neodvisnosti, je treba takoj spomniti, ampak tam ste imeli neko Janševo vlado, ki je zaplinila ljudi. In mislim, da je ta proces prišel za vlado v idealnem trenutku. Prepričan sem, da ob kakšnem boljšem momentu niti ne bi bil taka novica, kot bil, ne. Tokrat je pa kot naročen, ker odvrača pozornost od rabot, ki se aktualno dogajajo, k tistemu, kar je dejansko tej vladi najbolj varno reči. In to je, poglejte, kaj je bilo pred nami in hkrati, poglejte, kaj bo, če nas slučajno ne izvolite še enkrat. Kaj pa je, ne, trenutno, ne, spet to pa je razkril Medij Info 360, ne, Nacionalni preiskovalni urad, ki je narejen, ustanovljen posebej z namenom za spopad z gospodarskim kriminalom in korupcijo, ne, je leta 2023 odkril za približno 40 milijonov protipravno pridobljene premoženjske škode, ne, leta 2024 pa za celih 7,4 milijona evrov. 7,4 milijona evrov škode, če bi, na primer, uspešno preiskali afero Litijska ali laptope, bi se ta številka lahko potrojila, ker gre še za 2x po 7 milijonov. Pričem ni nepomembno, da je vodja NPU-ja, torej Golobov osebni izbranec Darko Muženič, ne, da so kriminalisti na NPU bistveno bolje plačeni, ne, in kljub temu so in na policijski upravi Ljubljana in na policijski upravi Koper uspeli vložiti več kazenskih ovadb kot torej na sami NPU-ju, ne, in Muženič, ne, to se pa tudi dodatno razkrilo, ne, torej tisti, ki je recimo Logarjevi komisiji, če se spomnimo nekaj mandatov nazaj, pošiljal netočne podatke, ko je bil še vodja urada za preganjanje pranja denarja, ne, ko so preiskovali tisto iransko pranje denarja v NLB-ju. Da poveva ljudem te plače na NPU-ju, recimo, ne, da si bojo malo predstavljali. Povprečna plača je 5500 evrov bruto, pa kolikor so mene v gospodarstvu, ne v javnem sektorju poznane plače, je vprašanje, če ima najbolj znano podjetje in najbolj uspešno podjetje, ta Hip Devesoft, povprečno plačo takšno. Najbrž, da ne. Skoraj bi si upal staviti, da ne. Najvišja plača na NPU-ju pa reci in piši 9160 evrov bruto, kar bom rekel tako, ne, za neke ljudi, ki naj bi bili popolnoma neodvisni od kakršnihkoli zunanjih pritiskov in preiskujejo kriminalce, ki operirajo z velikimi vsotami denarja, ne, je to vse okej, ampak potem kje so rezultati? Ne? Se bo šlo kmalu več za letno maso plač, kot bo pa preiskanega kriminala. Ja, ampak ne, pazi, Ministrstvo za notranje zadeve, ne, tukaj pa se pa premika na področjih, ki so pomembna, ne, res pomembna, in sicer ugodili so, bom rekel, pritožbi, ne, ene izmed mariborskih knjigarn, ne, ki jo vodi neka alternativna založba, no, skratka, v junija lani so izobesili mavrično zastavo, ki jo je potem nekdo utrgal, ne, in policijska patrulja, ki je potem to prišla preiskat, ne, je zadevo obravnavala kot tatvino, ampak torej lastnica te založbe, ne, se je pritožila, češ, da to ne ni tatvina, da to bi morali obravnavati kot kaznivo dejanje sovraštva proti manjšinam, no in Ministrstvo za notranje zadeve je zdaj tej pritožbi v celoti ugodilo. Ne. Predlagam, Peter, da takšne delikte po novem tudi prevzame NPU kot vrhovni preiskovalec, ker si bojo na račun 30 pa po 30 evrov dvignili statistiko preiskanih kriminalnih dejanj. Banalnosti, ne, ampak ni pa banalno, ne, lahko bi rekli, da nas zanima, ali je vlada priredila nakup helikopterjev, ne, oziroma razpis za nakup helikopterjev, ki pa je vse prej kot banalen, ne, tukaj pa gre ne za neko užaljenost ob trganju nekega simbola, ampak za reševanje življenj, torej medicinski helikopteri. Tukaj je še 30 milijonov za Darka Muženiča, da si dvigne skupno kvoto preiskanih dejanj. Vlada je najprej šla v ta razpis, ne, zdaj ga je razveljavila, tako da očitno trenutno helikopterjev ne bo šlo, ne bi za 2 helikopterja, ne, in konec koncev, ne, že to je bilo nenavadno, da je to zadevo vodilo Ministrstvo za notranje zadeve, ko gre vendar za medicinsko pomoč. Ne. Slovenija bi potrebovala nekje po ocenah strokovnjakov 3 helikopterje,
Ne, in kot pravijo, bi bilo optimalno, da bi bili ti helikopteri namenski, torej ne policijski, kot je zdaj kazalo v tem, ne, ampak še več, ne, torej že nekaj časa je ta problem. Ni se ga reševalo, dokler ni Denis Avdić poklical Tine Gaber iz Etra, ko je imel tega Roberta Sabola, ne, strokovnjaka za varovanje, ne, in potem že naslednji dan pokliče Robert Golob oziroma vlada gospoda Sabola, predstavnike Ministrstva za zdravje, Damirja Črnčeca in ministra Poklukarja na sestanek in potem po sestanku ostanejo, ne, ko so ti ostali šli, ostanejo Robert Golob, Poklukar in Črnčec, ne, torej na sestanku, kjer so se potem očitno dogovorili, kako bodo zadevo peljali. Ne? Ja, poglej, mislim, da se spomniš, kako je padel zdravstveni minister Bešič Loredan. Večer prej, res dobesedno nekaj ur pred dostopom, je še nekdo iz Svobode v Tarči sveto zagotavljal, da celotna vladajoča stranka stoji za njim. Tu je bilo podobno. En mesec smo poslušali o pokvarjenem delovanju opozicije, konkretno NSI-ja, ki je od začetka opozarjal na sporne vidike tega posla, dokler ni kar naenkrat bilo v medijih za prebrati, da zdaj ta razpis padel. Ne? In našli so krasen formalni razlog, neustrezno bančno garancijo ponudnika Leonardo, po mojem prepričanju, ne samo mnenju, kot izgovor. Zakaj? Po eni strani so se ustrašili preveč glasnih govoric o provizijah, po domače povedano o podkupovanju od tega 30-milijonskega posla, in na drugi strani, to je pa dejstvo, ki ga dejansko ekskluzivno dajeva v eter in ni bilo omenjeno, na poti v medije je bila elektronska pošta, ki bi razkrila, da je bil de facto črno na belem razpis prirejen. Gre namreč za odgovor Airbusa, ki so ga predhodno povpraševali o tem, koliko časa rabi za 2 helikopterja, kjer je pisalo, da za prvega 20 mesecev in za drugega 22 mesecev. Naknadno, potem, ko so dobili od Airbusa to informacijo, so sestavili javni razpis, v katerem so šli načrtno pod 20 mesecev na 16 mesecev. In se dogovorili z drugim ponudnikom. Tako to je. Ne, in kako je to obrazložila torej, državna sekretarka na notranjem ministrstvu, ker seveda minister v Tarčo ni želel priti. Poglejmo. Ne? Ampak niste mi pa vseeno odgovorili na vprašanje, kdo je bil tisti, ki je ta rok določil? Rok je določila skupaj strokovnost, je določila, ne komisija, ampak smo določili skupaj z stroko, tako na ministrstvu za notranje zadeve, kot na ministrstvu za zdravje. Glede na to, da so bile cene praktično vsa leta enake, kdo bi te provizije vzel, ali ste lahko kaj bolj natančni? Jaz ne morem ugibati o provizijah. Sami ste povedali, kdo je ostal v pisarni predsednika vlade. Sami ste pokazali, da je ta helikopter veliko dražji, kot so namenski helikopteri. Peter, na kratko analizirajva ta posnetek. Ne? Se pravi, državna sekretarka z ministrstva najprej voditeljici večkrat zagotovi, da ta časovni rok v bistvu nima veze. To ni bistveno. Ampak ko voditeljica vztraja na tem, kdo je določil časovni rok, je reakcija najprej totalni fris, ne? Zamrzne sogovornica, zamrzne in potem v nadaljevanju komaj odjeclja v zadregi, kdo vse je pri tem sodeloval, da ti na koncu itak ni jasno. Ne? Ja, ne, pri čemer je pa zelo jasno, da torej ti dobavitelja sta dva, ne, naredili so raziskavo trga, vedeli so, kakšni so pogoji in ne, potem postavili take pogoje, potem se pa izgovarjajo, ja, si bi se lahko pritožili. Ne? Mislim, z vidika Airbusa, ne, ki je drugi ponudnik, ne, ki torej zaradi tega roka. Ja, a se boš res šel prijavljati na razpis, kjer očitno ne ustrezaš in potem se pritoževal in potem na ta način si avtomatsko v deprivilegiranem položaju. Sploh pa neke mednarodne multinacionalke, ki jim konec koncev nek 30-milijonski posel v Sloveniji pa spet ni jackpot od vseh jackpotov. So pa povedali, da so zainteresirani, torej niso pa razkrili komunikacije. Ne. Je pa jasno, da so tukaj že od samega začetka pravzaprav v igri tudi podkupnine, ne. Celo javnost se že o tem govori. Na Facebooku je to konkretno recimo zapisal poslanec NSI Aleksandar Reberšek, ne, ki pravi, da je nekdo zdaj zaradi tega ostal brez koverte, ki je zelo besen. In kot smo slišali poslanko Čadonič Špelič, je precej jasno, ne, ko je rekla, se spomnite, kdo je sam ostal v sobi, ne, precej jasno namignila na nekdanjega državnega sekretarja Damirja Črnčeca. Ne. Ja, vprašanje pa je, če bi
razpis res padel brez tega, da bi ga recimo preiskali na Komisiji za nadzor javnih financ. Res je, tu je vloga NSI zelo pomembna, z doslednim delom so vlado dobesedno prisilili v to potezo. Začetek januarja so pozvali že k razveljavitvi razpisa, takrat o tem ni bilo govora, ne? In potem konec januarja je sledila ta nujna seja KNJF, kjer je bil tudi izglasovan sklep dejansko z večino, da se vlado pozove k odstopu od tega posla. Bi pa rekel še to, poglejmo našega Robija spet, ne? Na začetku velik PR preko najbolj poslušanega radija v državi s Tino Gaber in z vsemi možnimi okraski, ne? Ko pa je bil konec, pa zdaj nek pritlehen damage control preko prispevka Pop TV, kjer so neke neuradne informacije, da naj bi zdaj ogorčen poklical svojega notranjega ministra Poklukarja, tega, ki ga sicer brani na žive in mrtve, ne? In rekel, da je nezadovoljen, ker to je čista farsa. Ja, medtem pa na Tarčo hodijo recimo državni sekretarji, ne, ko ministri režejo trakove, državni sekretarji pa branijo čast. Če bi ga Robi res za ušesa, bi ga tudi pripeljal v Tarčo. Zanima me, zakaj nam državo vodijo ankete. Dobesedno. Bi lahko rekla naslov tega naslednjega poglavja, ne, in sicer če pogledamo morda, kaj nam je ta teden sporočilo Delo prek Medianine ankete, ne, torej SDS v konkretni prednosti zdaj že dvomestni pred Svobodo, ne, je tamle na ekranu vidimo 23,7. Zdaj, če bi upoštevali, da je 35% vseh tistih še, ki so v bistvu neopredeljeni, je tukaj SDS krepko presegla celo 35%, ne. Svoboda bi bila nekje pri 19,5, SD 10, NSI skoraj 6 in Levica približno 6. Ne, to, zdaj, če ekstrapoliramo na zgolj opredeljene volivce, ker je sama, recimo, rekel, Mediana, ne, tukaj je izrazito problematična, ampak o tem še nekoliko kasneje, ne, pejva morda po strankah. Greva nekako po vrsti. Ne. Zdaj, če greva najprej k SDS-u, ki je lepo v udobnem, rekordnem vodstvu, pravzaprav zdaj ta mesec, po mojem mnenju morajo do volitev bolj ali manj skrbeti, da čim bolj utrudijo levo volilno telo, zaradi tega pač izpričanega anti-Janša refleksa, morajo nekako doseči, da se jim politika kot celota čim bolj zagabi, priskuti. En način je preizkušen, ki ga tudi SDS dolgoletno se ga poslužuje in ga obvlada, to so serije referendumov. Ne? Jaz sem prepričan, da bomo nekje od pomladi, pa tam do jeseni, pozne jeseni letos verjetno videli referendum o marsičem, med drugim je eden že napovedan in to je o teh izrednih pokojninah za najbolj zaslužne nagrajene kulturnike, Prešernove nagrajence in tako naprej. Druga stvar, ne, je pa to kurjenje baze na ideologiji in tretja, morda tudi neko glajenje javne podobe navzven. Ne spomnim se, kdaj se je recimo Janez Janša odločil za sproščen format podcasta. To si v tem trenutku absolutno lahko privošči. Je vodja opozicije, pravzaprav z vsem slabim v tej državi se trenutno mora ukvarjati v veliki paniki nekdo drug. Sam pa v prijaznem, sproščenem tonu pojasnjuje nekatere svoje resnice. Videli smo ga pri Aideji, Klemna Selakoviča, v nekih drugih manirah, kot smo ga vajeni na klasični televiziji. Zdaj, če jaz podam še malo pogled na SDS, zdi se mi, že nekaj časa opažam, no, da se pravzaprav podaja, da se aktivno pripravlja na to svojo veliko volilno zmago, pravzaprav gre na vse ali nič in to si po svoje lahko tudi privošči, ker ima ustrezno postavljeno strankarsko strukturo, na katero se lahko tukaj zanese, ima postavljen, lahko rečemo, nek medijski, v narekovaju, imperij, ki je sicer bistveno manjši kot nasprotna stran, pa vendarle, ker vsebuje lepo število medijev in ima tudi nekaj, bom rekel, civilne družbe ali pa ne političnih akterjev, ki mu pri tem pomagajo. Ne? Pri čemer, rekel, glih to mi je zanimivo, ne? Ta podcast, ki ga omenjaš, ne, Klemna Selakoviča, tukaj mi je Janša izrazito presenetil. Ne? Prišel je sproščen, prišel je zelo, pravzaprav brez tistega nekega cinizma, ki smo ga pogosto pri njem vajeni in govoril je zelo konkretno, skratka, zelo priročno. Ne, in tudi, ko je voditelj postavil neke povsem nasprotne teze od njegovih, je to sprejel v stilu, no pa sej, če bi se midva strinjala, bi bil pogovor dolgočasen, kar ni ravno manira Janeza Janše. In ne nazadnje bi ga pohvaliti pravzaprav, no, za to držo. Izpostavil bi še eno stvar, nekoga je Selakovič vprašal pravzaprav, kako to, da si je vzel čas in prišel k njemu na podcast, ne, je rekel, da podpira vse, ki širijo javni prostor, ne, tako da priznava sicer Janše še niso vabila, ga bova verjetno kdaj v prihodnje in ga bova takrat držala za besedo. Ne, glede na to, da sva definitivno na strani, ki širi medijski prostor, ne bo težav s hitrim odzivom na vabilo, sem prepričan, sicer pa, če rečeva še kakšno o nekih problemih SDS-a,
Tisti glavni, ki pa ga pred volitvami vidim, je koaliranje. S kom v naslednjo vlado ob recimo predpostavki zanesljive zmage na volitvah. Ne. Ta teden se je spet zakompliciralo še dodatno. Za Logarja že tako vemo, da je nekako sporočil Janši, da v monolitno desno vlado brez kakšne sredinske liberalne stranke ne bi šel. Ja, ampak tukaj ni samo Logar, ne, v igri je tudi drugi, ne, recimo prek SLS-a se zdaj bije divja bitka, ne, spet sta se s Toninom recimo spopadla, pri čemer je spet zanimivo, ne, da ko gre za duele Janša-Tonin, ne, je vedno iniciator Janša, ne, tako da tukaj mi ta njegova drža ne, po eni strani zelo sproščena, po drugi strani pa v protinapad direktno ne, na desnici pravzaprav kuri vse potencialne svoje koalicijske partnerje, pa ko so že pri SDS-u bi izpostavil morda še to, ne, da so ta teden poskusili recimo z zakonom, ki bi omogočil točenje alkohola v šolskem prostoru, ne, izven časa pouka, ne, kar se mi zdi pač po svoje bizarno. Zdaj gre za zgodbo martinovanja, ne, in na ta način so poskušali urediti, da bi se v podeželskih šolah, recimo, kjer je morda šola edini prostor, kjer se lahko v nekem zimskem času Peter, mogoče ima pa to informacijo, da bo ravno novembra letos volitve. Ne? Kakorkoli, ne, skratka, zdi se mi sploh bizarno, da moramo v tej hiperregulirani državi tak zakon, da se v takem zakonu pravzaprav sploh pogovarjamo, da to ni stvar neke zdrave pameti ravnatelja, župana in morda nekih lokalnih pač veljakov. No, tako da to se mi zdi še morda. In nenavadno, ne, 19. februarja pripravlja Pavel Rupar protest, 20. februarja pa se začenja zbiranje podpisov za prvi referendum, ki si ga omenil. No, to se mi zdi še pri SDS-u pomembno. Zdaj pa, da greva na to sposobnost sodelovanja desno od sredine, ne, zaletel se je Janša ta teden v NSI, češ, da so toliko časa bili v neki neuradni spregi s Svobodo, ne, dokler po njegovih informacijah policija pri nekom iz notranjega kroga NSI ne bi v preiskavi našla zlatih palic, sliši se kar dramatično in filmsko. Ne. Matej Tonin pa mu je odgovoril, naj zato predloži dokaze in zapisal, citiram, po moje bi bilo tvojo energijo bolje investirati v nadzor Golobove vlade, kot pa v pritoževanje nad delom NSI in še, tu smo pa zdaj kar sproti izvedeli še nekaj novega. Ne. Prepričan sem, da s takšnimi zapisi preusmerjaš pozornost pred naslednjim odmevnim prestopom poslanca SDS. Moram reči, da sem potem malo na podlagi tega zavrtel telefone, ime je zaenkrat strogo varovana skrivnost, se pa dogaja in zvedel sem zgolj toliko, da gre za poslanca, ki je nezadovoljen z okrajem, ki naj bi mu ga namenili za naslednje volitve, naj bi se pa ta hip pogovarjal, to pa je tudi presenečenje, vsaj s 3 strankami ni jasno, za katero naj bi se odločil. Ne. Zanimivo, ne, vsekakor, ampak ko SDS ne, pravzaprav navzven gradi izrazito ostro linijo do Svobode, pa se najdejo tudi momenti, ko se pa interesi SDS-a in Svobode zelo lepo pokrijejo. Ne, to pa bi lahko poimenovala kar bizarna zgodba nastajanja poslanske skupine demokratov, ne, ki po novem ne bo poslanska skupina demokratov, ampak poslanska skupina nepovezanih poslancev, pri čemer ne, je treba poudariti, ne, to, ki gre za poslansko skupino, ki jo bodo ustvarili Anže Logar, jo ustvarjajo Anže Logar, Iva Irgl, ki SDS-a prestopata k demokratom in Tine Novak, ki je prestopil iz Svobode. Ne. Še prejšnji teden smo lahko brali, da je sicer poslovnik tukaj nekoliko nejasen, ampak da je dokaj jasno, da pač, ker so v isti stranki, lahko naredijo svojo poslansko skupino. Urška Klakočar Zupančič se je prejšnji teden celo s tem strinjala in ko je povprašala še zakonodajno pravno službo, je tudi ta temu pritrdila. No, ta teden pa obrat, ne, Urška Klakočar Zupančič povsem sledi pravzaprav dikciji SDS-a, ne, in potem to utemeli, ne, pazi s citatom, ne želimo si poplave novih poslanskih skupin, ker to ni v korist državljank in državljanov. Ja, ne, večkrat sva povedala v tem podcastu, da so ambicije Janeza Janše in Roberta Goloba po zapiranju tega političnega prostora pri nas praktično enake, bi pa na ta konkretni primer pravzaprav rekel samo dvoje. Eno je, efekt tega, da so jim preprečili poimenovanje demokrati, je enako nič. In mislim, da tudi Urška Klakočar Zupančič
ni toliko odmuh, da tega ne ve. Zakaj enako nič? Vsakič, ko se bo Anže Logar oglasil, se bo Eva Irgl oglasila in še kdo, bodo seveda rekli, da je neko stališče v imenu poslanske skupine Demokrati in pravzaprav jih pri tem ne more ustaviti nihče, razen morda Lene Grgurović, ki je podelila verjetno 731 opominov v tem mandatu. No, in jaz podobno. mislim, da sicer tukaj ena stvar razlike, ne? In sicer, če bi torej v parlamentu imaš lahko samo eno skupino nepovezanih poslancev. Ne? Če bi zdaj Logarjevi bili demokrati, bi bila skupina nepovezanih poslancev še vedno prosta. Že brandirana, ja. Torej, ko bi recimo ali iz SDS-a, kar omenjaš, ali recimo iz Svobode, kjer je bolj ali manj tudi samo še vprašanje časa, kdaj bo šel še naslednji, ne, izstopil kak naslednji poslanec, bi lahko recimo s Mojco Šetinc Pašek in Miho Kordišem naredili dejansko skupino nepovezanih poslancev. In morda tudi že zametek neke nove stranke na volitvah. Ne? In mislim, da to je tisto, kar očitno, torej, ne, Urška Klakočar Zupančič je morda povedala več, kot si je želela, ne želimo si poplave novih poslanskih skupin, ampak ne zaradi koristi državljank in državljanov, ampak zaradi koristi največjih strank, ne, pri čemer se SDS zaganja tudi v funkcije, ki jih bodo imeli recimo v novi poslanski skupini, ne, tako da se nekako zapleta, katerih odborih sploh bodo dobili mesto. Še nekaj bi jim povedal, ne, zdaj niso več tako zelo novi obrazi v politiki, zdaj imajo že skoraj 3 leta treninga za sabo in očitno jim ena stvar še vedno ni jasna. A se ne zavedajo, kakšno reklamo so ves teden delali brezplačno Anžetu Logarju in Demokratom, ker iskreno, če bi bila samo tam v torek, sredo novica, da so pač Demokrati nova poslanska skupina, bi to šlo mimo v sekundi in pol. Ne? Ja, hkrati pa to tudi zelo dobra dobrodošlica recimo potencialnim koalicijskim partnerjem po volitvah. Ne? Ja. No, ko smo že pri novih strankah, morda še to velja izpostaviti. Ne? A vidiš kakšno novo na tej lestvici? Ko je Mediana delala to anketo, ne? To pa iz zanesljivih virov vemo, ne? Sta bili vprašanji pravzaprav dve. Ne? Katero stranko bi volili, kjer so našteli vse stranke, ki so se za mesta potegovali na prejšnjih volitvah, ne? Če smo pozorni celo neke obskurne, kot je Naša prihodnost, Konkretno in podobne. Ne? Pričemer pa ni bilo nobene izmed novih, čeprav morda že ustanovljenih, celo takih, ki zdaj že imajo poslansko skupino. Ne? In potem je bilo še eno vprašanje, kaj pa če dodamo nove, koga bi volili v tem primeru, le da tega vprašanja pa v delu, torej rezultate na to vprašanje niso objavili, ne, nekako neuradno je slišati, češ, da nekih novih strank ne merijo, ne, kar pa je spet zavajajoče, ne, ker recimo sem šel prav gledat recimo v preteklost, ne, tole je december 2017, torej po predsedniških volitvah, ko je že bila nova ustanovljena lista Marjana Šarca, smo še dobre pol leta pred volitvami, ne, in lepo Marjan Šarec seveda kraljuje na vseh anketah, kjer je očitno Anžetu Logarju in recimo Marku Lotriču in podobnim, ne, vstop na te lestvice prepovedan. Poglej, in to je dvakrat prevara. Prevara na tisti prvi lestvici, zaradi tega, ker umetno povišuješ stolpec neopredeljenih, s tem lahko tudi posredno odpiraš prostor nekemu novemu projektu, za katerega je recimo dogovorjeno, da vznikne v naslednjih mesecih. Na drugi strani ustvarjaš pa lažno zgodbo o teh novih projektih, ker ko sprašuješ posebej o novih, seveda diskriminiraš vse obstoječe stranke in jim zbijaš rejting. In ti dodam še nekaj, ker sem govoril z znancem, ki ga je ena mlajša anketarka točno te agencije poklicala, ne? In je bil namenoma pri vprašanju o novih projektih tiho. In je potem vrnil vprašanje in rekel, kaj pa če ne vem? Kaj pa, če sem tiho pri tem vprašanju? Je rekla, ja, potem vam najprej naštejemo imena vseh novih projektov. Ne? Se pravi, te dejansko usmerijo v nove stranke. Ne? Ja, ne, vsekakor pa, ko so že pri anketah, ne, se zdi, da pravzaprav v Svobodi vlada panika. Ne? Videli so tiste odstotke 12, ne? Videli so, da je SDS že za 10 odstotnih točk in več v prednosti, ne? In skratka, zavladala je panika. Ne? In zdaj, ne, spet neuradno, Valikon dan 2, mislim, da odkar je začel spraševati domnevno v njihovem imenu, mislim, da glede na vrsto vprašanj, ki sem jih imel možnost tudi videti, skoraj ne more biti drug naročnik kot Svoboda, ne? Sprašuje marsikaj, merijo pravzaprav vse, kar se je zgodilo v zadnjega pol leta in vse, o čemer še do konca tega ubogega mandata še razmišljajo. Tam so vprašanja o plačni reformi, zakon o zdravstveni dejavnosti, to dvoje je že sicer mimo, ne? Potem občutek ljudi glede stanja pravne države, ta je glede na teptanje policije, tožilstva res zanimivo, ne? Pa varnosti v državi, se veš tisti stavek, Slovenija je varna država, pa glede novega sistema omrežnin in nepremičninskega davka, ki je še v mikrovalovki za
za prihodne mesece, ne? Pa tudi pazi, koliko je prostora za novo politično stranko in kaj javnost meni o tem, to bi pa sam najraje odgovoril, ne? Ali aktualna vlada ima vizijo ali jo nima. Ne? No, mislim, da vizija je zelo jasna. Ne? Skratka, mimo teh sloganov vlada dela dobro in Slovenija je varna država, pravzaprav gre za biznis na biznis, ne? In podrejanje represivnih aparatov in medijev. Ne? Na kakšnem nivoju pa so ti torej mentalitetno, ne? Torej ti ključni kadri Svobode, pa mislim, da je ta teden pokazala njihova vidna poslanka vsak teden. Lena Grgurevič. Torej, ko je prišla Svoboda, ni osvobodila samo RTV. Izrekam drugi opomin kolegu Hoiviku, naslednjo je odzem besede. Sedaj pa ali boste razpravljali, ali pa imate odzem besede. Ja, se pravi, ni samo osvobodila RTV, ampak je osvobodila tudi... Sedaj vam pač izrekam odvzem besede. Prosim, napiši. Laže v eter, ne? Zdaj, to je stvar debate, ne? Kako gledamo na stvari, predvsem pa kdo dejansko laže v eter, ne? Za odsvirk. Ne? Torej, potem je, ko mu je odvzela besedo, ne? Je zahteval torej, glasovanje o tem odvzemu besede in torej, potem odvzem besede ni bil izglasovan. Ja, člani odbora vrnili besedo. Vrnili besedo, kar je tudi bilo neprecenljivo gledati na obrazu. Preden greva po posameznih strankah naprej, bi jaz na podlagi vsega tega mogoče dal v premislek pa volivcem kar obeh ideoloških polov, preden se spodbujeni in z anketami in z vsem skupaj odločijo, da spet nasedajo tej logiki dvopolnosti, ne, kjer se v nedeljo glasuje samo za, naprimer, tisto levo stranko, ki ankete kažejo najbolj verjetno zmago, ali pa samo tisto desno stranko, ki pač ankete kažejo možnost za zmago na volitvah. Torej, po tisti stari formuli Janša, anti-Janša ali pa, če želimo, anti-Golob, ne. Volivcem leve sredine bi recimo dal premislek, ali želijo še enkrat neproporcionalno močno hegemonsko liberalno stranko, ki jo potem mora iz globoke penzije, ne, iz globoke penzije pri 85 omejevati in stiskati ročno celo Milan Kučan, ne, da v svoji demokratični, bom rekel, neotesanosti ne potacajo vsega, od neodvisnih institucij, ne podrejo celotnega paradržavnega gospodarstva in ga pokadrujejo po strankarskem ključu. Na drugi strani pa tudi dajemo razmislek bolj konzervativnim volivcem te desne sredine, ali recimo želijo še naprej neproporcionalno močnega hegemona, ki pa na drugi strani nima neke realne koalicijske moči. Se pravi, se bo po volitvah sicer kopal v državnem denarju, menim o tem denarju, ki ga seveda stranka glede na število sedežev v parlamentu dobi od države, ne bo pa imel nekega velikega de facto formalnega vpliva in se bo celo v njihovem imenu na marsikateri točki malo zakulisno trgoval ali pa dogovarjal z glavnim nasprotnikom, kar vidimo zdaj že kar na tedenski bazi, ali glede demokratov ali pa glede kakšne investicije v JEK2, naprimer. Ja, no in ko smo že pri investicijah, se je ta teden razpletla tudi investicija v zloglasne računalnike. Zvedeli smo, da so razdelili torej skoraj 8,000 Pazi, od 13,000. Številka je do najnega snemanja narasla na 8,088. Celo, no, jaz imel še 7,958, ampak kakorkoli. Ugotovili pa so tudi, da je mehanizem, ki so ga pripravili posebej za ta namen, torej administrativno zahteven in prepočasen, zato so ga ukinili, ker je to oteževalo delo. Kljub temu pa poudarjajo cilj zakona, da se računalniška oprema dodeli najranljivejšim skupinam prebivalstva, je s tem dosežen. Zdaj, najranljivejše skupine prebivalstva, ko so dali najranljivejše skupine, zgolj najranljivejše skupine v razpis, tudi približno niso uspeli razdeliti vsega, tako da potem so kar precej dvignili te cenzuse, in ko je prišlo potem dovolj visoko, se je javilo dovolj ljudi, ki so pač, bom rekel po domače, si zaželeli zastonj kompjuter. Ja. Ki mu je pa med tem že pretekla garancija, ker so se tako pač počasi vlekli. Če se pohecam, bi se lahko zdaj lotili naslednjega projekta in to je razdeljevanje koles, kaj ti? Vračajo se kolesari. Petkovi kolesari. Če povzamem šalo zadnje plati, ki se mi zdi, da zelo dobro povzame dogajanje. Jaša Jenull je najavil, da bodo začeli kondicijske treninge pred prihodnjo Janševo, za kolesarjenje pod prihodnjo Janševo vlado, kar bo vključevalo tudi občasno kolesarjenje proti Golobu. Poglej, po 3 letih,
si lahko mislimo svoje o tem, so ugotovili, da je koalicija izpolnila 12 od 122 zavez, ki jih je sklenila z njimi, da jih je 15 celo izrecno prekršila. Ne? Bogu hvala, da jih ni izpolnila več, ker če gremo prebrati te zahteve, mislim, da če bi jih izpolnili več, bi bilo v tej državi še bistveno slabše. Mene je ta teden zabaval pogovor, ta veliki comeback medijski Jaše Nula pri Slaku na 24 ur zvečer, pri Urošu Slaku. Predlagam, da to pogledava. Vprašanja so bistveno boljša od odgovorov, bodite pa že zdaj pozorni, ker Jaša Nul na koncu niti samemu sebi več ne verjame in se nasmeji svojim besedam. Ali to pomeni, da vlada Roberta Goloba s svojimi ukrepi z neizpolnjevanjem teh zavez, po vašem mnenju, načinom vladanja tlakuje pot za zmago Janeza Janša na naslednjih parlamentarnih volitvah? To je to, kar nas skrbi in zato tudi bomo v petek ob 5 pred vlado se zbrali tam in dali to jasno opozorilo in pozvonili ta alarm. Ja. Kako naj zdaj Golobova vlada da za orožje več kot Janševa vlada? Napoveduje nakup novih Patrij, ko je to počel Tonin z nakupom nemških bokserjev, so protestirali, tudi levice protestirali, zdaj pa tega protesta nobenega ni. Ali bo to zdaj vključeno v ta petkov protest? Kar se tiče oboroževanja, absolutno ena izmed zavez, ki so jo dale te koalicijske stranke, je tudi to zavzemanje za mirovno politiko. Tako kot sem rekel, to je ena izmed osrednjih točk, kjer mislimo, da bi morala ta vlada, da ne bi smela absolutno tako brezglavo riniti v to dodatno oboroževanje, v nabavljanje dodatnega orožja. Ampak ko so to najavili, ni bilo nobenih protestov v Ljubljani. Za vsak teden ni možno, da organiziramo proteste. Ja, ni možno, sicer pod prejšnjo vlado je bilo možno. Sam so bolele noge. Očitno jih bolijo noge. Jaz imam občutek, da so se ustrašili dogajanje v Srbiji, da bi dejansko kakšno resno protestniško gibanje zasedlo to njihovo mesto in bodo zdaj oni poskušali to preprečiti, da ne bi torej kdo drug dejansko ogrožal vlade, ki so jo ustoličili. In tudi tukaj se mi zdi, da gre pa z te protestniške strani bolj v stilu bolje za vas vlada, da protestiramo mi, kot pa kdo drug na ulici proti vam. Kar je pa še zabavno zraven, si je pa Jaša Nul ob tem zaželel paziti, da bi pod to vlado dobili, to je prav en tak patent, neka globalna novost, tako imenovano socialne pravične davke. To pomeni, da bolj obremeniš premožne, ne pa tistih, ki po njegovih besedah komaj živijo od meseca v mesec. Čeprav podatki uradni kažejo, da 5500 najbogatejših zavezancev, ki služijo največ v tem najvišjem dohodninskem razredu, že zdaj plača toliko dohodnine kot slab milijon teh najnižjih zavezancev skupaj. Jaz bi rekel, da že imamo srednji in višji sloj kovno limono, ki je 2 tedna že v hladilniku, pa ima bolj malo soka še noter. Skratka, nekaj, kar se približno dobro sliši, medtem pa recimo, če gre naprej na SD, imajo očitno srečo, afera Spirit in pravzaprav ni, zamajo neke podpore, niti notranje recimo niso kritični recimo zaradi tega do Hana, so pa imeli te dni spet eno izmed teh svojih konferenc, tokrat pa je govoril Jože P. Damjan, ki opozarja, da se Janša utegne vrniti. Se nam lahko zgodi, da bo prišel Janša. To se bo zgodilo. To je neminovno. Ta koalicija je naredila preveč napak, ljudje ne bodo več volili stranke, sploh pa ne Golobove stranke, tako pozabite na to. Jaz tega, konce ne bi jemal povsem dobesedno kot uradno oceno stanja, da bo leva sredina izgubila volitve, prej kot dejansko tisto aktivacijo razočaranih volivcev, ki so bili še 4., 5., nimam druge besede kot nategnjeni z novim obrazom, da naj na volilno nedeljo vendarle ne ostanejo doma. Ja, in naj volijo nekaj levega. Medtem ko je Han recimo na pogovoru s Petrom Franklom, urednikom Financ, povedal par zanimivosti, med drugim, da je problem, ker zaradi razmerja v vladi prihaja do slabih odločitev oziroma do nedobrih. Nekako je nakazal, da nepremičninskega davka očitno ne bodo uvedli, to, kar sicer pravimo že nekaj časa. In meni zanimivo, rekel je, da s tem procentom, ki ga je dobil na zadnjih volitvah SD, oziroma s tem številom poslancev 6, 7, 8, ne bi šli še enkrat v katerokoli vlado že. To je pa zanimivo, tega do zdaj ni povedal. Zanimivo pa, da se iz te vlade ne podajo ven. Pa še to je povedal, da mu je žal, da so takrat zrušili Janševo dohodninsko lestvico. To so zanimivi uvidi Matjaža Hana. Pa če greva zdaj naprej na Levico.
pravzaprav ena stvar, ministri Levice so zdaj začeli glasovati proti, ko jih je izvršni odbor jim je eksplicitno naložil, da morajo glasovati proti vsem orožarskim sklepom vlade, pri čemer, treba poudariti spet, da Levica ima 3 ministre, tako je to tudi bolj stvar prestiža, torej ne bo to ničesar spremenilo. Koristi nobene od tega. Ampak skratka, očitno so se ustrašili tudi oni baze. To je še en dokaz, da se vse, kar se dogaja ta hip, že dogaja v kontekstu naslednjih parlamentarnih volitev in najboljši primer tega je pa invalidsko podjetje CSS in skok meseca, ki je tokrat natanko to. Namreč po Mediani je skok meseca, skok Luke Meseca, mislim, da tam nekje iz 19. na 7., 8. mesto najbolj priljubljenih politikov. Bom nakratko pokomentiral. Mislim, da ukolikor so ljudje ocenili, da je Luka Mesec junak te zgodbe, potem ko je lokalno podjetništvo nabralo za dober milijon novih poslov temu podjetju in ga rešilo z imenovanjem tudi nove direktorice pred likvidacijo, potem res zelo površno in zelo nakratko in slabo spremljajo dnevno politiko. Namreč Luka Mesec je tisti, ki je sploh v prvi fazi prezrl, da se lahko na odločitev SDH-ja o likvidaciji pritoži. Zaspal je in sploh ni vedel, da to pristojnost ima. Ali pa mu je bilo povsem vseeno, potem, ko pa so ga v javnosti in medijih opozorili, ko je sindikalistka in podjetniki oddelali vse delo, pa zdaj hodi skoraj na 2 dni z ministrskim avtomobilom se fotografirati in urejati, in zdaj se slovesno prekinja to. Sem preštel 8 najbolj priljubljeno likvidacijo, pri čemer je treba poudariti, da očitno to kaže na izrazito neosveščenost torej volivcev oziroma tistih, ki o tem odločajo in izrazito, bom rekel, populističnost stranke Levica, ki pravzaprav govori eno, dela pa drugo. Skratka, zganja nek izjemen PR, zganja PR, kako je mar za invalide, hkrati pa, ko je minister Mesec imel škarje in platno v rokah, da bi sam kaj naredil, ni naredil nič, ko so vse naredili drugi, se je prišel pofotografirati in pobrati to smetano, oziroma ta uspeh. In nekaj zelo, zelo podobnega, se mi zdi, da je tudi zgodba Evropske prestolnice kulture, spet Levica govori eno, dela pa povsem drugo, ampak če se vrnem nazaj še morda na to lestvico, govoriti o tej lestvici pravzaprav je skoraj brez veze, ker ta lestvica pri nas pomeni pravzaprav ne, kdo je najbolj priljubljen politik, ampak kdo je najbolj vanilja politik. Edina relevantna stvar so torej ti skoki, kaj nam povejo, torej slovenski volivci nagrajujejo za poziranje pred kamerami Luko Meseca in kaznujejo Zorana Jankovića za nepodporo srbskim protestnikom oziroma podporo Aleksandru Vučiću. Ja, ne kaznujejo pa kakšnih občinskih poslov, niti česa, ne vem, kakšnega kazenskega postopka, pač neko pismo podpore, Zdaj pa, če greva res na Evropsko prestolnico kulture, ki je, lahko rečeva, druga klasična zgodba Levice, ko Levica pravzaprav govori eno, dela pa povsem drugo. Zdaj, Nova Gorica je skupaj s Staro Gorico na italijanski strani slovesno odprtje prestolnice kulture izvedla 8. februarja na slovenski kulturni praznik in človek, ki ga zelo cenim z področja kulture, mi je komentiral, gre za metaforo vladajoče garniture, pravzaprav ta, zakaj? Torej, prvič gre za totalno vsebinsko izpraznjenost, ki pa je medijsko zelo močno in pompozno predstavljena, skratka, klasična prireditev brez koncepta, kjer je vse nekaj malo nametano skupaj, od kurentov do nekih zborov, skratka, nič posebnega, nobene, neke avantgardnosti, ki jo sicer izkazuje Levica, drznosti, presežnosti, skratka, neke resne kulture. Pravzaprav se zdi, kot da bi radi ti organizatorji pobasali denar, nekaj spravili skupaj, kar je pač treba in potem upali, da bodo vsi nekako čim prej pozabili, kar je še posebej zanimivo. Kaj je najbolj značilno za stranko Levica? Neka antifašistična drža, ki jo skušajo promovirati, pri čemer so se lepo Asta Vrečko, dobesedno na rdeči preprogi oziroma v tem sprejemu ob začetku lepo postavila zraven starogoriškega župana Rodolfa Žiberna, ki seveda sprejema vsako leto neofašiste iz Italije. Ampak, in odkrito simpatizira z Mussolinijem. Odkrito simpatizira z Mussolinijem. Mussolini ostaja častni meščan Gorice, ampak to tukaj ni noben problem. Pač EPK se je začel normalno brez tega vprašanja niso zares odprli, kjer bi seveda imeli težave tudi na naši strani, ker tako kot imajo Italijani težave s fašizmom,
fašizmom in Mussolinijem kot častnim meščanom, imamo mi težave s komunizmom in napisom Tito na Sabotinu, tako da če bi odprli eno temo, bi morali tudi drugo, ne, kar pa seveda levici ni pogodo. Ne. In druga tema, ki je levica strašno glasna, ne, je ekologija. Ne. Celo, mislim, da če pogledava v kolažu, ne, jih je tudi Asta Vrečko zelo lepo poudarila. Mogoče si pogledava res en ta kolaž iz otvoritve Evropske prestolnice kulture. Ne. Govori o tem, da v tem prelepem delu države, kjer teče Soča, je treba ohranjati naravo za prihodnje generacije. In govori tudi o tem, da v času sovražnega govora, lažnih novic in spreminjajočih se skrajnih politik moramo biti spoštljivi drug do drugega, tudi če se ne strinjamo, in ohranjati evropske vrednote. In to je demokracija. In to je moč kulture in to je tisto, za kar se moramo boriti vsak dan, vedno znova. Gremo in bodimo brezmejni. Razlike so vir bogatenja. Biti morajo instrument, ki v nas zbuja radovednost, tako kot meje. Meje obstajajo zato, da jih prečkamo. Zanimiva mi je ta, po eni strani, razlika med italijanskim ministrom in slovensko ministrico, ne, ko ona neke parole meče na pametno učene, ne, pa pojdimo brezmejno, medtem ko on zelo jasno pove, meje so, ampak zato, da jih prehajamo. Ne. Spet ona govori o ekologiji, ne, pri čemer je Salonit Anhovo največji onesnaževalec Soške doline, ne, eden glavnih sponzorjev EPK je celo, mislim, da v glavnem pretežno italijanski ustvarjalci so protestirali proti temu, ampak spet seveda nič ni bilo. Predstavljamo si recimo, da bi v isti vlogi namesto Aste Vrečko bil tam Vasko Simoniti recimo kot minister. Poslušali bi, kako se je slikal s fašističnim županom in podobno, ne, tukaj očitno nobenega problema, da je sponzor Salonit Anhovo in nobenega problema, da je pravzaprav že zadeva šla 1,5 milijona čez budžet. Pa še začeli niso. Zame glavna zanimivost dogajanja okrog EPK-ja je pa to, da imamo dve proslavi, ne, tako kot imamo dve gasilski, policijski in ne vem kaj še 2 sindikata, ne. Imamo zdaj 2 odprti za to, da se Robertu Golobu in Nataši Pirc Musar ni treba srečati na rdeči preprogi. Ja, dejansko, ne, oni so to poimenovali od postaje do postaje, ne, in ta vrhunec križevega pota, ne, se je zgodil potem zvečer, ne, ko sta bili torej 2 ločeni poslavi, kot omenjaš, ne, ena za Natašo Pirc Musar, kjer ni bilo Roberta Goloba, čeprav je doma iz Nove Gorice, ne, oziroma Sokana Kromberka, ne, iz tega območja, in na drugi potem, kjer je pa bil Robert Golob, ne, pa ni bilo Nataše Pirc Musar, ne, in ta otvoritev tega drugega dela pa tudi mislim, da govori sama zase. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Robert Golob. Dobro večer, Nova Gorica. Due città, due nazioni, una capitale. 2 mesti, 2 naroda, ena prestolnica. Evropska prestolnica kulture. Glej, če bi kaj podobnega, sicer res ne tako, mladi bi rekli cringe, da te sram za njega, ko to gledaš, ne, če bi kaj podobnega na odru naredil nekdanji predsednik Republike Borut Pahor, bi bilo to spontano, bi mu to človek verjel, to njegovo gestikulacijo. Tule pa kljub vsemu denarju, ki ga ima še iz poslovne kariere, kljub oblasti skoraj neomejeni, ki mu jo daje 50 poslancev koalicije, deluje prestrašen, nesamozavesten deček, ki se dviguje na prstih in povsem zlagano nekaj maha s prstom. Pač takega predsednika vlade pač imamo. No. To je vse, kar imamo. Ki ga potem prikažejo na kajaku, ne, kako vesla po Soči, ne, kot njegov napoved. Da izživi čez enega od teh glavnih projektov, ne, te vlade, da izživi še svoje neživete sanje po neki propadli kajakaški karieri. Skratka, takle imamo. No. Ja, po domače rečeno, ne, skratka, na videz pa na prvi pogled dobra ideja združevanja Stare Gorice in Nove Gorice, ki je nekje povsem zatavala, ne, in povsem spregledala, da je, recimo, smo že imeli Evropsko prestolnico
Ministrstva kulture v Mariboru, ne, celo tako daleč so šli, da niso niti vabila na otvoritveno slovesnost poslali tedanjemu osrednjemu koordinatorju, torej Evropske prestolnice kulture v Mariboru, da od tukaj naprej niti ne govorimo. Ne. Potem prideva po lestvici mediane od levice še k NSI-ju, ki je v bistvu zelo dober primer tega, kar smo utemeljevala na začetku glede anket, kako se v bistvu javnega mnenja ne meri, ampak se ga usmerja oziroma ustvarja. Že mesece ima NSI namreč na medijani spredaj trojko. Zakaj je to pomembno? Imamo 4% parlamentarni prak in nekako se usmerja misli ljudi v to, da je NSI že pravzaprav izven igre pod parlamentarnim pragom. Vse raziskave pa kažejo, da ravno tisti volivci, ki zelo površno spremljajo politiko, ki ne vedo, ali je na tej anketi izločen delež neopredeljenih ali ne, odločajo na volilno nedeljo v največjem številu. Ne? In zdaj, če bi izločili neopredeljene, potem bi NSI imel po tej zadnji anketi skoraj okroglo 6%, oziroma 7 poslancev v državnem zboru, kar je praktično identično, kot imajo tudi zdaj. Ne? Ja, je pa na njihovo povabilo te dni v Sloveniji predstavnik Evropske ljudske stranke, ki izvaja tako imenovano fact-checking misijo. Niti približno ni to tako pompozno kot 2 leti nazaj, ko je to počela liberalna poslanka Sophie in 't Veld. Je pa slišal, bom rekel, kar nekaj zelo, realno kritičnih informacij. Ne? Ja, po mojih informacijah gre za španskega europoslanca Adriana Vázqueza Lazaro, gre za poročevalca v senci, se pravi neke vrste opozicijskega poročevalca za poročilo o vladavini prava v letu 2024. In kot praviš, najmanj, kar je slišal po mojih podatkih zelo dobro pripravljenega Boštjana Lindava, ki mu je zelo kronološko in zelo v detajle razložil, kakšne so bile vladne oblike pritiska na policijo. Menda naj bi ga to, kar je slišal, tudi precej šokiralo. Sicer pa ga zanima par smeri kršitev strani Golobove vlade. Eno so postopki v državnem zboru, recimo sklicevanje referendumov ali pa oviranje parlamentarnih preiskav, in na drugi strani tudi finančni pritiski na delo neodvisnih institucij, se pravi odvzem sredstev Računskemu sodišču, Državnemu svetu in seveda policija in tožilstvo. Zdaj, neuradno je v zvezi s to misijo slišati, da je nek cilj, da tam nekje spomladi v Slovenijo pride še komisar za področje vladavine prava, ne? In da se potem v poročilu dejansko malo bolj, kot praviš, pompozno znajde kakšna kritika tega, kar Golobovi počnejo. Ne? Ja, in zdaj, ker smo že res dolga, še zadnja rubrika Trumpovanje. Postaja redna tedenska, ne? Marsikaj je rekel v zadnjih dneh, od tega, da Hamas čaka pekel nad Gazo, če ne izpustijo vseh talcev. Mislim, da do jutri je ta rok. Ustraja na moje kar začudenje, presenečenje, to očitno ni samo pogajalsko izhodišče, ampak na vsak način ustraja pri tem načrtu množične selitve Palestincev v Jordanijo in Egipt. Evropo in Slovenijo pa je zatresel z visokimi carinami. Ja, zdaj... Kar je zanimivo, tukaj, da je pravzaprav Hamas, ki je že vmes odstopil, skoraj od tega vračanja talcev, zdaj zelo hitro po posredovanju prišel nazaj in rekel, da jutri vendarle izpustijo 3 talce v skladu z dogovorom, verjetno ne bojo vseh, ampak mislim, da če bojo te 3 se mirovni pogovori nadaljujejo, bo pekel še malo počakal, in dogovori z ruskim predsednikom Putinom se mi zdi, da so tukaj tudi zelo močno v igri, torej dejansko se mi zdi, da se kaže po 3 letih nekako na obzorju konec vojne v Ukrajini. Ja, je pa tudi vedno bolj očitno, da bosta to Trump in Putin naredila nekako tako, da bo Zelenski moral trgovati in to obsežno. Trump mu je že dal vedeti, da bi za $500 milijard njegovih težkih kovin, ki jih skriva ukrajinska zemlja tam nekje na severu. Po drugi strani pa tudi že vsaj za Krim, je že Trump dal vedeti, to je rusko, to lahko pozabite, pa verjetno ne bo ostalo samo pri tem. Verjetno bi rekel, da je to izčrpavanje Ukrajine po svoje nekoliko cinično, je pa logično iz vidika Trumpa kot voditelja, ki daje Ameriko na prvo mesto. Zelenski zdaj zmore po vseh teh vojnih peripetijah samo še to, da ko Trump pokliče Putina, potem Zelenski reče, kaj pa, če bi se še z mano kaj pogovorila. In vendarle upajmo, da ne bo tako tragično, kot je. Je pa ta teden v Parizu potekala konferenca o umetni inteligenci, vrh, ki se ga je Robert Golob pozabil udeležiti oziroma ga je izpustil, se opravičil. Naša Pirc-Musar tudi ni šla. Ja. Tako da Slovenija zastopala Ksenija Klamfer, kar je tudi nekako simbolično. Ja. Ni pa nič kaj simboličen bil ameriški podpredsednik J.D. Vance z svojim znamenitim govorom. Tako, poglejva ta govor, pa potem še par besed o tem.
Many of our most productive tech companies are forced to deal with the EU's Digital Services Act and the massive regulations it created about taking down content and policing so-called misinformation. And of course, we want to ensure the internet is a safe place, but it is one thing to prevent a predator from preying on a child on the internet, and it is something quite different to prevent a grown man or woman from accessing an opinion that the government thinks is misinformation. Ja, no, to je pa tudi me spomnilo na sprejemanje novega medijskega zakona pri nas, ampak bi rekel samo to. Jaz sem se 3/4 tega govora, trajal je okroglih 15 minut, ukvarjal s tem, da sem iskal v tem širokem totalu, ali ima boben oziroma prompter, s katerega bere, ker govor je bil fantastičen, brez napake, tudi enkrat ni bilo ali pa kaj podobnega. Ne? Ja, in tudi izrazito sporočilen, ne, kaže zelo jasno, propulzivno. Amerika gre naprej, ne, Ursula von der Leyen je medtem, ko je to poslušala, nekako vlekla curlo, po domače rečeno, in tudi odgovor Evropske unije je bil tipično birokratski, ne, tako da mislim, da je čas, da se Evropska unija res začne prebujati. Prej si omenil, da je Slovenija poslala Ksenijo Klamfer, je pa tudi na globalnem nivoju tako, ko Trump napove nemogoče carine, potem pošljajo nekega njihovo Ksenijo Klamfer, bruselsko, nekega uradnika dolgočasnega z eno ozko modro kravato, tako da no, to je pa pač recimo Evropa, ki se odziva na izzive sodobnega časa, ne. Tako da samo upamo lahko, da se počasi tudi Evropa prebudi, ne, kot se prebujajo, bom rekel, tudi naši podporniki, ne, še enkrat lahko na tej točki povabiva vse gledalce, da obiščejo stran zanima.me in tudi podprejo naš projekt, torej s tem omogočijo nadaljevanje Safarija in razširitev, torej že aprila računamo, da prihaja tudi nov medijski portal. Hvala za dober prvi odziv. Kot rečeno, krepi optimizem, da se aprila ne samo gledamo, ampak tudi veliko beremo. Seveda pa nas še naprej podpirajte tudi na naših družbenih omrežjih. Veselimo se vsakega komentarja in se iz teh komentarjev tudi marsikaj naučimo. Tako je, ne, zdaj počasi menjamo, torej tudi znamko, ne, se pojavlja ta zanima.me tudi na Safari družbenih omrežjih, naj vas to ne zmede. In dodajamo, ne, da je Safari ponovno dostopen tudi na aplikacijah za podcaste, kot je Spotify in še nekatere druge, tako da se poslušamo tudi tam. Znova v avtu in še marsikje drugje. Tako, znova pa se vračamo s svežimi komentarji tudi prihodnji teden.